Dobri dve tretjini projekta, ki obsega izgradnjo 147 km vodovodnih in skoraj 13 km kanalizacijskih sistemov ter dvig zmogljivosti čistilnih naprav v Črnomlju in Semiču, sta končani. Čaka nas še kaj precej dela, ker smo zdaj v avgusta podpisali še eno pogodbo z izvajalcem za cirka 6 milijonov evrov. S to dodatno gradnjo bodo zagotovili celovitost in funkcionalnost projekta, ki bo Belokranjcem zagotovil zdravo pitno vodo in prispeval k varovanju tamkajšnjih vodnih virov. V metliški občini so že končali skoraj vsa v okviru prejšnje pogodbe načrtovana dela. V okviru te nove pridobljene pogodbe za zagotovitev celovitosti pa je še kar nekaj dela, vendar glede po terminskem planu ne vidim nobenih zadržkov, da to ne bi bilo končano do konca naslednjega leta. V semiški občini pa so skoraj vsa načrtovana dela že pri koncu. Pretiranih težav nismo imeli, tako s posamezniki, ki so dajali služnosti, kot tudi sicer zgradnjo, tako da dela so resnično že skoraj pri koncu. V črnomaljski občini pa je drugače. Čaka jih namreč še veliko dela. Največja težava, ki se je do sedaj pokazala, je seveda pridobivanje služnosti in tudi ne nazadnje odkup zemljišč. Imamo velike težave s posamezniki. Zato so nujno potrebne sistemske spremembe, ki bi omogočile hitrejše pridobivanje za gradnjo potrebne dokumentacije, dodaja Čema Stjepanovičeva. Zaradi nedorečene zakonodaje, zaradi različnih problemov s pridobivanjem zemljišč, služnosti, se seveda gradna ovira in seveda ne moramo graditi, izvrševati s takim tempom, kot smo pričakovali. Sicer imamo časa še nekaj, ampak vse, kar ne bo gotovo do konca naslednjega leta, bodo morale občine financirati same.